Lepo pozdravljeni v moji družbi. Tisti, ki me še ne poznate, moje ime je Teja in jaz sem tista, ki se ukvarja z intuitivnimi vpogledi, tarot kartami, energijami, dušami in vsemi temi zanimivimi stvarmi. V tem videu se bomo pogovarjali o intuitivnih vpogledih. Jaz sem en video o intuitivnih vpogledih že posnela in bom dala link tukaj nekje okrog tega videa, tako da če te zanima, si ga lahko pogledaš. Bomo se pa v tem videu pogovarjali bolj o tem, kako to vse skupaj izgleda, torej kakšen je proces teh intuitivnih vpogledov. In zdaj čisto tako, dajmo si predstavljati, da si ti želiš v bistvu ta intuitivni vpogled, intuitivno svetovanje in ga naročiš pri meni. Jaz ti najprej povem, kateri dan bom naredila intuitivni vpogled zate. To ti povem zgolj zato, če si mogoče malček bolj intuitiven ali pa če čutiš različne energije, da veš, kdaj se bom s tabo povezala. Zato, ker dostikrat te intuitivni ljudje in te, ki čutijo različne energije, lahko začutijo mojo energijo. In zato rada povem, tako da če karkoli začutijo, da vejo, odkot to prihaja in zakaj čutijo to, kar čutijo. Ampak čisto tako iz izkušenj večina ljudi ne čuti ničesar. Čutijo bolj tisti, ki so z mano nekako bolj povezani tudi na osebnostnem nivoju. Ampak več o tem bom povedala kdaj drugič. No, kadar pride ta dan, ko naredim intuitivni vpogled zate, najprej začnem najin proces tako, da napišem tvoje ime in priimek na en listek, ker mi to na nek način pomaga, da se s tvojo energijo lažje povežem. Oziroma je to kot nekako za moj ego nekaj bolj stabilnega. Mojemu ego to da to nek občutek neke resničnosti, da sem bolj sigurna v to, da se dejansko povežem s tvojo energijo. Sicer pa je za to, da se jaz povežem s tvojo energijo, pomembno samo to, da sem jaz s tabo v direktnem kontaktu. Torej, jaz ne rabim nobenih podatkov, nobenih rojstnih dnevov, nobenih rojstnih krajev, jaz rabim samo direktno komunikacijo s tabo. Ime in priimek pa uporabim zato, ker je to za moj ego neka potrditev oziroma moj ego lažje dojema to, kot da je to nekaj bolj, da sem bolj sigurna, da se dejansko povežem s tvojo energijo, da se povežem s pravo energijo. Ampak še enkrat, to ni pomembno, sam pač za moj ego to pač v tem trenutku še vedno rabi, tako da to naredim. Se pravi, na listek napišem tvoje ime in priimek in potem v bistvu posnamem audio, v katerem naredim nek tak uvodnik. Predstavim se, povem ti, da se bom povezala s tvojo energijo, povem nekaj začetnih uvodnih besed in potem ta audio posnetek prekinem. Potem se udobno namestim na kavč, si dam slušalke in si nastavim eno meditacijsko glasbo. In v bistvu celoten postopek začnem najprej z dihalnimi vajami oziroma naredim 10 vdihov in 10 izdihov, da na nek način umirim svoje telo in duha. In ko se počutim pripravljeno, takrat s svojo dušo izstopim ven iz mojega telesa in se začnem pomikati gor. Zdaj, recimo nekateri ljudje so zgroženi ob misli, da se z dušo pomakneš ven iz svojega telesa, ampak v resnici to sploh ni nič takega. Čisto tako za informacijo, kadar spiš, tvoje duše ni v tvojem telesu, ampak je v bistvu v 5. dimenziji in tam se dogajajo tudi vse sanje, ki jih sanjaš. Tako da iti z dušo ven iz telesa, recimo nekateri se ful bojijo tega, ker se bojijo se tega, da se potem ne bodo mogli nazaj več vrniti in bojo na nek način umrli. Ampak to ni res. To je tako, kot da bi se bal zapustiti svoje stanovanje, zato ker se bi bal, da se ne boš nikoli več mogel vrniti domov. Vedno se lahko vrneš domov. Tako da isto je tudi s tem, kadar v bistvu potuješ z dušo ven iz svojega telesa. No, jaz se potem dvigam visoko gor v nebo, dokler ne izstopim iz naše atmosfere. Potem se premikam po naši galaksiji, izstopim iz naše galaksije, grem mimo vseh zvezd, mimo vseh drugih galaksij, planetov, ne vem kaj vsega in grem gor in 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 gor, dokler ne pridem do roba vesolja. In ko pridem do roba vesolja, jaz rob vesolja vidim kot neko mavrično svetlobo, ki je taka malo bolj gosta. In v bistvu izstopim ven in ko izstopim ven, pridem nek tak črn prostor. Na vrhu, čisto gor, je nek tak bel majhen kvadratek, kot nekakšna odprtina in se v bistvu pomikam proti tej odprtini, dokler ni ta odprtina vse večja in v bistvu vstopim skozi njo. In ko vstopim skozi njo, vstopim v nekakšna nebesa.
niso nebesa, ampak pač tako jih jaz vidim kot nek bel prostor, v bistvu bel prazen prostor. Pred mano se mi odprejo stopnice, ki me vodijo do nekega podesta in na tem podestu stoji moja zaščitnica, moja boginja, ne vem, kako bi točno rekla. Na nek način je moja boginja, moja zaščitnica, pač ja, neka energija, ki me vodi in varuje pri teh vpogledih. Ona me energetsko zaščiti, očisti in mi ponudi vodstvo in varstvo pri tem, ko se povezujem s tvojo energijo. Jaz ne povem, s kom bi se rada povezala, torej povem mi tvoje ime in priimek in potem me ona pač energetsko zaščiti. Ko je vse to končano, me pogleda v oči in iz njenih oči gre taka bela svetloba, ki vstopi v moje oči in takrat vem, da sem pod njenim vodstvom in varstvom. No, in za njo je taka stena in vrata, skozi katera vstopim in vstopim v nek tak odprt prostor, nasproti katerega je v bistvu spet ena stena s črnimi vrati. Na levi strani je en kavč, ker me ponavadi ti že čakaš in na desni strani imamo drugi bel kavč, kamor se jaz usedem. Na sredini je taka steklena mizica, kjer nas že čaka čajček in v začetnem pogovoru v bistvu pijemo ta čajček, se malček pogovorimo, jaz te vprašam. To je vse torej v mislih, v meditaciji, v 5. dimenziji in tukaj tvoj ego ne sodeluje. Tukaj sodelujem samo s tvojo dušo. Ampak tukaj na nek način opazujem, kakšna je tvoja energija. Če si recimo bolj sproščen, če si zadržan, če ti je nerodno, če si žalosten, če si pogumen, če si jezen. Nekako spremljam v bistvu tvoje občutje, tvoje čustva in tvoje občutke in tvoj način obnašanja. No, in ko v bistvu spregovorimo par besed, če je potrebno, ti jaz dam v bistvu še nekaj znanja, v smislu, glej, tukaj si pod vodstvom in varstvom višjih energij, vse se dogaja v najvišje in najboljše dobro nas vseh, tako da si lahko popolnoma miren, mirna, tukaj si vedno varna, tako da se sprosti in uživaj v tej izkušnji. No, in potem vstopimo skozi ta črna vrata, ki nas peljejo po takem dolgem hodniku. In že na tem hodniku recimo z vsako osebo izkušnja čisto drugačna. Ene osebe mi ful nekaj nakladajo, ene osebe so več ali manj tiho, ene me konstantno nekaj sprašujejo, za njimi imamo tak enakomiren pogovor, tako da je vedno ful zanimivo. Sicer pogovorom ne prisluškujem oziroma ne poslušam pogovora, ampak bolj spremljam energijo med mano in tabo. No, in na koncu tega hodnika pridemo do vrat, ki nas peljejo v tvoj svet. In zdaj recimo že vrata ima vsak svet drugačna. Recimo nekateri ljudje, sploh tisti, ki so nekako, ki niso toliko intuitivni in ne zaupajo svoji intuiciji, imajo ponavadi taka kovinska, težka vrata, taka prav železna. Potem nekateri imajo recimo tisto kukalo na vratih, nekateri imajo okno, nekateri imajo malo večje okno, nekateri imajo sam zaveso. Skratka, pri vsaki osebi je malček drugače. In potem, ko odpremo vrata, tam pa smo v bistvu v tvojem svetu, oziroma v svetu, ki mi ga predstavi tvoja duša v določenem trenutku. Včasih gremo nekam v preteklost, raziskujemo nek pretekli dogodek, ponavadi je to nekaj, kar je še nerazčiščenega pri tebi. Včasih gremo v tvoj osebni prostor, v tvoj osebni svet, včasih se spustimo nekam globoko pod morje, včasih smo nekje sredi neba na nekem otoku, včasih smo v neki domišljijski pravljici, včasih smo v neki avanturi, včasih smo, ne vem, skratka, to je res 1000 različnih scenarijev in je pri vsaki osebi popolnoma drugače. Je pa vedno na nek način povezano s tvojim življenjem. Se pravi, ljudje, ko poslušajo potem audio posnetek, točno vejo, na kaj se nanaša kakšna stvar. Mogoče včasih nekatere stvari niso še čisto jasne, ampak se ti razkrijejo tekom življenja. Čez nekaj dni začneš dejansko ti dojemati, kaj vsi te dogodki, ki smo jih doživeli v svetu tvoje podzavesti, pomenijo. Ponavadi to potovanje po tvoji podzavesti traja približno 1 uro v mojem času. V mojem času v smislu zato, ker včasih recimo, ne vem, včasih v 5. dimenziji, torej v tvojem svetu preživim recimo, ne vem, tudi 10 let, ampak
tam se čas gor beleži drugače. Se pravi, tam gre hitreje, počasneje, tam ga lahko zvrtiš nazaj naprej, lahko preskočiš leta. Ampak po našem zemeljskem času to potovanje traja približno 1 uro. Ko potem zaključimo vse, ko energetsko vse očistimo, kar je pač treba očistiti, ko raziščemo vse, kar je treba raziskati, se jaz potem z dušo vrnem nazaj v telo, zaključim meditacijo in ti potem v audio posnetku posnamem celotno izkušnjo, ker ti pravim čim bolj natančno opisati vse dogajanje. Od tega, da ti opišem, kaj se je dogajalo, do tega, kar smo energetsko razčistili, do tega, kar smo ugotovili, in mogoče ti dam tudi kakšne analize oziroma kakšne ti že nekako povem, kaj pomeni, če slučajno vem. Potem ti jaz ta audio posnetek pošljem, na tebi pa je, da ga poslušaš, in jaz priporočam, da ga poslušaš vsaj 2-krat, tako da prvič poslušaš na hitro, prvič pač poslušaš in se probaš čim bolj uživeti v samo zgodbo, in ko poslušaš ta drugič, pa vedno predlagam, da si zapisuješ vse metafore, vse dogodke, ki te na nek način, ki rezonirajo s tabo oziroma se ti zdijo na nek način pomembni, in tudi vse dogodke, ki jih ne razumeš. In potem je priporočljivo tudi, da se slišimo in da skupaj predebatiramo ta vpogled, da mi ti poveš, kako se s čim povezuje, in preko tega potem ugotovimo tudi tiste stvari, ki ti niso bile jasne, kaj ti sporočajo. Je pa recimo pač ta svetovanje je vključeno v celotni ta proces, tako da ne izkoristijo ga vsi, niso vsi recimo dovolj. Nimajo vsi želje, da bi se še v bistvu posvetovali z mano, mogoče jim je na nek način čisto dovolj samo audio posnetek, mogoče se ne počutijo pripravljene, ne vem, načeloma nisem še spraševala, ampak tisti, ko pa izkoristijo, je v bistvu zelo, dobiš še neke dodatne informacije, ker kadar jaz vem, kaj se dogaja v tvoji 3. dimenziji in to povežem s tvojo 5. dimenzijo, takrat v bistvu ta audio posnetek dobi tisto pravo globino. Ampak ja, nekaterim ljudem je dovolj že samo to, da poslušajo, in v bistvu od tega dobijo vse informacije, ki jih potrebujejo. Tako da to je to za današnji video. Upam, da ti je bil všeč. Če imaš kakšno vprašanje, daj mi ga napiši spodaj v komentar in z veseljem ti odgovorim. Lepo se imej, uživaj v dnevu in čau, čau.